Takole je pomožni slovenski kapetan Primož Brezec prostega meta dosegel prvi koš v novozgrajeni stožiški dvorani. Ta pa žal ni napovedal slovenske zmage proti svetovnim prvakom, ampak nič ne de. Več kot 12.000 gledalcev je videlo vele spektakularno tekmo in le goreče si lahko želimo, da bodo Stožice napolnjene čim večkrat. Prvo se v prvi vrsti zahvaliti vsem navijačem, ki so prišli na tekmo in naredili tekmo spektakl. Za tekmo je bila v bistvu že dobljena, ampak pol na koncu z dvema zgubljenima žogama smo v bistvu podarili podaljšek in seveda pol smo bili v bistvu čist nepripravljeni na consko na obrambo, ki še v bistvu sploh nismo igravali. No. Bojevitost je bila v vzdušju primerna, velika želja pa ni mogla popolnoma prekriti serije na baki končnici, ki so poslale veter v jadra Špancem. Kljub temu se Slovenci zavedajo, kako napredovati. Zdaj, da zgubimo, mislim, v prejšnjih letih se nam je to vse dogajalo na velikih tekmovanjih v Španiji, na Japonski, mislim, vseh te velikih tekmovanjih, tako da jaz mislim, da je bolj, da se to zgodi na prijateljskih tekmah, pa da nekako probamo iti čez to in nekako v bodoče igrati drugače končnice. Krst Stožic torej ni bil oplemeniten zmago, brez dvoma pa je pomenil nov začetek za slovenski šport. Upamo, da v zelo svetih barvah.